dekodiranje, dekodiranje podzavesti. To je ta najbolj pomemben. Ko odkodiraš, pa si svobodan. Wow. Dijenka duše. Wow, ko je dober ratan. Lej, noro. D-vitamin. Noro, prtički. Neverjeten. Boginja sprejema svoje žensko telo. Smo prej govorili o samopodobi. No, zanimivo. Preverite svoje podzavestno prepričanje koda v povezavi z drugimi. Strah me je kritika ljudi. Strah me je spremembe. Strah me je neznanega. Joj. Tukaj pri meni je drugač zdaj ena moja prijateljica. In ta moja prijateljica bo danes ta prva dobila knjigo. In dejansko se točno na tem pogovarjava, kako je pomembno podzavestne programe odstraniti, da se zdaviš potem od glavobolov, tiščanja v prsih, kako zgodna vzgoja vpliva na to, da si potem cel zablokiran in v glavnem Nina bo prvo dobila tole knjigo, ker dejansko bo zdaj Nina potem delala in potem je tukaj odzadej ena molitev. Sicer Nina ne verjame v nekaj, da je nekaj več, ampak se bo že navadila. Nič hudega. Ta zadnja stran. Roža z življenja. A ni huda? Noro. In na strani 412 je pa zdravilna molitev dekodiranja. To je pa to. In potem, kad parkrat to ponoviš, odpade se ta staro in naložiš nove programe in zažariš. In je to to. A ni zadost. Tako da, jaz sem navdušena. Jaz sem res navdušena. To je nekaj, kar čutam, da bo ljudem pomaga spremeniti življenje. A res čutam? Čutam, da je nekaj lepega nastaviti. Tako da, če vas pokliče, ko ima življenje žur.